Podarimo vam knjigo Veliki boj med Kristusom in Satanom, končna zmaga dobrega. Vsak od nas je priča velikega boja med dobrim in zlim. Ta boj se odvija v naših življenjih, v naših srcih, v našem razumu. Danes smo bolj kot kdajkoli prej v zemeljski zgodovini upleteni v to bitko med resnico in zmoto, med svetlobo in temo. V tej knjigi so na podlagi Božje besede opisani dogodki velikega boja med Kristusom in Satanom, ki divja že stoletja. Vznemirljiva predstavitev preteklosti, sedanjosti in prihodnosti se začne v Jeruzalemu z zavrnitvijo moža s Kalvarije. Nadaljuje se skozi stoletja preganjanja Božjih otrok in odpadništva cerkve v srednjem veku ter odkriva razsvetljenje reformacije in vzvišenost svetega pisma, ki ima moč, da razblini vsako zablodo teme. Na koncu pokaže na lažno versko prebojenje zadnjega časa in nas usmeri v veličastno prihodnost, lepšo, kot si jo lahko predstavljamo. Brez te knjige svet nikoli ne bi izvedel resnične zgodovine o sebi. V tej knjigi je dano zadnje opozorilno sporočilo, predvsem pa sporočilo upanja, milosti in razodetje Božje ljubezni do človeškega rodu.